To je vprašanje za občino. Seveda, mi smo nameravali storiti na lento, rekli so, da se bo lento obnavljal, no, in potem smo tik pred zdajci izvedeli, da ta obnova vseeno še ni tako blizu, ampak mi smo imeli programe že pripravljene, tako da res nismo mogli ničesar drugega narediti. Vsekakor pa je naša želja, intenca ta, da se stvari dogajajo in na nekoč obnovljenem lentu in seveda tudi po mestu, zaradi tega, ker festival Lent ni seveda samo Lent, ampak je življenje vse mesto, od parka do trgov, ulic, je lentanje, je neka prijetnost in to je tisto, kar želimo nuditi. In ravno to se vidi, ne? Se pravi, na glavnem odru na trgu Leona Štukla je ta oder res zaživel, dogaja se, prihajajo zvezde, bomo rekli, kar svetovnega evropskega formata. No, torej, vesel sem ravno tega, da ste zdaj rekli, ker marsikdo ne ugotavlja, da je recimo Vlatko Stefanovski, ki je eden od treh najboljših kitaristov na svetu, zvezda, zaradi tega, ker pač prihaja iz Makedonije, tako razmišljajo ljudje. Ja, zares gre za to, da prihajajo zvezde, da je izjemno kakovosten program, predvsem zelo dobro sprejet strani občinstva, in v tej smeri nadaljevati z tako skromnimi sredstvi ne bomo mogli več. Upajmo, da bo teh sredstev več in takrat bojo pa mogoče tudi zvezde malo bolj prepoznavne sleherniku. Jurčkov oziroma Večerov oder združen na dve imeni na enem odru, pa tudi Nina Ključje, hkrati pa seveda zopet so tiste znane, prepoznane skupine tam, pa bomo rekli od Adija Smolarja, ki je kantautor dolgoletni, ne do konec koncev včerajšnjega koncerta, kjer pa se je tudi videlo, da znajo gruvo, kado, prepevati in igrati svetovne uspešnice. Torej, vsekakor, če govorimo o Adiju Smolarju, vedno so me spraševali, zakaj Predin, zakaj Kreslin, zakaj Smolar. Zakaj Smolar? Videli smo, 2000 ljudi na obrežju Drave je prišlo na koncert Adija Smolarja. Enako se zgodi za Kreslina, enako se zgodi za Predina, ker to in ljudje imajo radi. Ne vem, zakaj bi si morali izmišljati nekaj drugega, če so to stvari, ki so stalnice. Tako kot je bilo včasih, so rekli, ja pa čevapči, če imate samo ob Dravi. Torej, nismo jih imeli mi, imeli so jih tisti, ki jih prodajajo, ampak verjetno so jih prodajali, ker jih ljudje jedo, ker so dobri. Tako da, to so pač neke pavšalne stvari, o katerih smo se v preteklosti pogovarjali, pa upam, da se več ne bomo rabili. Zaživel je tudi oder Minoriti, izkazuje se, da je res to en takšen intimni, hkrati pa dovolj velik oder za marsikaj. To, da je intim, se strinjam, da pa je dovolj velik, pa ne. Zaradi tega, ker če bi ta oder bil dovolj velik, na koncu bi lahko tja postavili musical, bi lahko tja postavili kako drugo predstavo in če bi imel več kot 520 sedežev, kot jih ima, če bi jih imel vsaj 1000, kar bi se dalo, če bi takrat razmišljali, bi bil tudi samovzdržen. Za 500 sedeži v bistvu ne pokriješ nobenih stroškov. Je pa lep, je ta center Minoriti, lahko rečemo, je ena stvar, na katero smo lahko ponosni, res pa je narejeno pa tako, da pač po drugi strani res stroke pri tem niso poslušali. Tako, če omenjiva na hitro še Art Camp, plus ulično gledališče, vse ostale stvari se dogajajo, lahko mirno rečemo na polno, tako ja. Kot nekoč, ne, pa vendar z nekimi mogoče še vseeno manjšimi omejitvami, ne tako kot nekoč pridno. Torej, omejitev jaz pravzaprav ne vidim, COVID nas ne omejuje, omejitev bi ne vem, kaj bi pravzaprav lahko v tem momentu bila, Art Camp je poln, skoraj ga ne rabimo omenjati, je prijeten, je prostor za vso družino. Če pa govorimo o Ani Desetnici, o festivalu torej uličnih gledališč, smo videli, včeraj je Maribor zaruv, ne bo. Nad Rotožem skoraj, da so seveda italijanski umetniki izvajali zares prekrasne stvari in z obiskom smo zadovoljni.